Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja, torek 20. august je in danes boste še imeli priložnosti dokončevati včerajšnje številne dogodivščine, saj so danes zvezdni vplivi bolj umirjeni. Tako da pokrpajte, kar se da pokrpati včeraj. Luna v ribah danes prinaša občutljivost in okrepljeno intuicijo, poudarjena bodo globoka čustva, sočutje in tudi kreativnost. Čas je primeren za umiritev uma, za meditacijo in poglobljeno razumevanje lastnih in tudi drugih čustev. Energija današnjega dne je torej naklonjena sanjarjenju, umetnosti in duhovnemu raziskovanju. Koristno se bolj posvetiti intuiciji ter se povezati z lastnim notranjim svetom in občutki. Vrtnarstvo je čas za liste, za kaljenje, sajenje, saditev in njego lončnic ter listnate zelenjave, ki jo je dobro v teh dneh dodati v prehrano. Najmočnejši vpliv boste danes čutili raki, device, škorpioni in ribe. Barva dneva pa je zelena, ki vas sprosti. Hvala za pozornost in srečno!